imamo kočku? Veste, kaj imamo kočku? Ne, ne veste. V kočku imam cirkus, res takšen majhen cirkus. Uganite, kdo se skriva v njem. Kdo so artisti? Kaj mislite? Kaj misliš v kočku? Ne veš? No, in si ga pa pogledamo. Glasba! Robček Janezek! Samo malo. Bomo plesali, še plesali. Tudi ne, še plesali.
dobro. Kakšen fantik pa bo pisal. Boš želel bojiti, to je pogumen fantik. Kje je pogumen fantik, to je pogumen fantik, no bojiti. Kje je? Naj pogumen fantik, no bojiti. Doben moče pisati, no bojiti. Ja bo pa učitelj pisal. Budite, poslušam. Glasba! Samo tu. Na violino in kitaro igra orkester Čiči, tu pleše takvi bili miši, da se odvika nič ne sliši. Aplauz! Hvala lepa! Naš Mišek piše, rad nisem vrničica. Publiki se obrneš. Glasba! Na violino in kitaro igra orkester Čiči, tu pleše takvi bili miši, da se odvika nič ne sliši. Aplauz! Viki, kje si? Viki! Strašni lev na sliki, včeraj so mu rekli Viki. Strašni lev na sliki, včeraj so mu rekli Viki. Aplauz! Ampak k vam nisem prišla samo zato, da bi vam igrala cirkus. Tukaj sem, da bi vam povedala zgodbo o sončku. Nekoč se je sonček igral na nebu, z oblački je skakal in se premedaval. Sonček je hopsal, kot da bi bil žoga. Hop in fil je kar na lepem iz čistega miru padel na zemljo. Joj, saj sem vedel, že spet sem naredil neumnost. Zakaj pa tako stokaš? Ne vidiš, padel sem z neba. A tako? Pokaži, kje te boli. Popiham ti rane. Kdo pa si ti? Kužek, jazbečan. Pravijo mi floki. Ti si tisti iz pesmice, poslušaj, iz tele. Ob koncu leta prejšnjega je Loki šel okrog sveta. Ko se vrnil je nazaj, kaj kjeremek je sedaj. Išče, levo, desno, sprede reca, gleda mesta. Črtova dobra dirna dva, sta se z repkom spet našla. To ni moja zgodba, to se je zgodilo mojemu stricu. Ojoj, prav danes ima rojstni dan. Si morda kam namenjen? No, ne vem, morda.
Ali mi ne bi popazil hišice, če nimaš namena kam oditi? Zelo rad bi voščil stričku za rojstni dan. Pa jaz nisem čuvaj. Čuvanje, to ni nič posebnega. Samo zalajaš in nikoga ne spustiš v hišo. Počakaj, počakaj! Juj, lajanje mi ne gre preveč od rok. Biti čuvaj je res težko. O, poglej, poglej. Tle pa imajo novega čuvaja. No, ne bolimo tako. Daj mi jo. Ali ne poznaš pismonoše? Spusti me v hišo. Prinašam pismo. Name pri vsaki hiši težko čakajo. Čakajo? Ne čakajo. Nikoga ne smem spustiti v hišo. Pa počakam. Kaj se tu dogaja? O, dobro, da si prišel v Floki. Soček, velepostino, pismo imam za vas. Hvala, gospod pismonoša. Ampak na Sončka ne bodite hudi, kome se uči čuvanja. Na svidenje, srečno. Na pismonošu sem pa čisto pozabil. On lahko vstopi v hišo, kadar hoče. Hočeš klobaso? Ne, hvala. Kaj pa sladkorček? Tudi sladkorja nočem. Po sladkorju se radiš. Nočem izgledati kot mravljinček iz pesmice. Nekoč prišla je pravljica, je sladko ves polizala, zato je drago plačala, da večno je zredla. Očno se je zvedila, zvedila se je velila, zvedila se okoglila, zvedila, da se je valila. Odšla je krudo na pregled, da bila bi prejšla spet. Oh, ta je bila res preveč debela. Kaj naj ti dam za čuvanje? Nič nočem. Z veseljem sem popazil na hišico. Zdaj pa grem. Če sem že padel z neba na zemljo, se bom tukaj malo razgledal. Kaj pa tole? Piščalka. Zelo lepo piska. Tvoja je. Če boš v težavah in boš potreboval pomoč, zapiskaj in takoj bo pritekel. Zapi, tapi, hop in skok. Preko reke čez potok, sveti zlata solom čeze. Početi vidi cesti tej, hočem daleč čujeni svet, kar pripelješ me povej. Človek to ni. Slon tudi ne. Medved to tudi ni. Ali je to jelen? Jelen tudi ni. Čisto nor sem že. Kaj iščete, gospod Vrtnar? Obdelujem se v parku. Zalivam, grabim in poglej, nekdo uničuje moje delo, a ne morem ugotoviti. Nekdo dela luknjo pri luknji, a ne morem ga dobiti. Če bi stavil na nemogoče, bi rekel, da je to sam vrag. Pokaži mi nogo. Pa ja ne mislite? Mislim, ne mislim. Juj, na pomoč! Ah, ti tudi nisi. Pa nasvidenje. Nekako bi mu lahko pomagal. Nekako bi mu... Aha, piščalka. Kužek je rekel, če potrebujem pomoč, nekaj zapiskam.
tebe nič. Nič? Nič. Ho, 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 ho. Klical si me. Ho, ho. Tu sem. Kličejo me Sultan. Zakaj me kličeš? Tebe? Jasno, slišal sem žvižg. Sultan, Sultan. Ho, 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 ho. Ali nisi sedel na ušesih? Sonček je žvižgal meni. Fifi, fifi. Seveda nisem, čisto natančno sem slišal, da je poklical Sultan, Sultan. Butec, to je bila Fifi, fifi. Mir daj da. Sultan, Sultan. Fifi, fifi. Sultan. Fifi. Piskal sem, ampak nobenemu izmed vaju. Ne. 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 Na tvoje piskanje nikoli več ne pritesnem. Jaz tudi ne, pa če se razpočiš od piskanja. Ho! Moj prijatelj Floki je rekel, poskusim še enkrat. Ravno sem tako krasno sanjal o 2-metrski dišeči klobasi. Naenkrat nekdo zažvižga in klobasa je bila fuč. To sem piskal jaz. Zakaj pa? Rekel si, če kaj potrebujem in prav zdaj nekaj potrebujem. Poglej si ta travnik tu naokoli. Ja, sama luknja pri luknji. Pa kaj? Vrtnar se z njim muči, ga zaliva, kosi, grablja. Nekdo pa mu delo sproti uničuje. Kdo? Če bi to vedel, to moraš ti raziskati. Pojdi po stopinjah in najdi tega lumpa. Zgrabi ga in skupaj ga popeljeva k vrtnarju. Tam jih pa naloži poriti. Lahko se to reče, ampak jaz nimam izkušnji s sledenjem. No ja, lahko pa poskusim, ampak brez jamstva, da ga bom našel. Išči, išči! Si že kaj našel? Sled je tukaj. Bravo, Floki, bravo! Hitro, zgrabi tega lumpa! Išči, išči! Floki! Floki! Floki, si že kaj našel? Ja sem, pri vrtiljaku. Floki, išči, išči! Floki! Sled se končala nekje pri vrtiljaku. Tam je stopinj kot makovih zrn. Človeške stopinje, velike in male. Človeške! Živalske stopinje, velike in male. Živalske! V taki zmešnjavi se lahko znajde le mister sveta v zasledovanju. Brez veze, raje se malo zleknem, malo bom zadremal in morda bom spet sanjal tisti 2-metrski dišeči klobasi. Njam, njam, njam. Počakaj, počakaj, tako krasen dedek, čisto zeleno, zelen travnik. Počakaj! Počakaj, menda! Konjiček z vrtiljaka? Ja, Te že imam, te že držim. Kaj delaš tukaj? nič ne delam. Na vrtiljaku imamo odmor za kosilo, pa se moram malo pretegniti in zvečer je enako. Pri delu vedno ves odrevenim. Samo poskusite stati takole pol dneva na istem mestu. Z veseljem vam to odstopim. Ali ne vidiš, da s svojimi kopiti uničuješ travnik? Le počakaj, ko bo to videl vrtnar. Misliš, da bo vrtnar to opazil? Nisem vedel, da se ne sme na travo. Tega res nisem delal na lašč.
Verjemi mi, misliš, da bo vrtnar to res videl? No, ne vem, morda, če bi mi obljubil. Nikoli več ne bom stopil nad travo. Tekal bom samo po cestah. To ti zares obljubim. Častna beseda. Dobro, jaz nikomu ne bom povedal. Zdaj pa hitro pojdi, da ti vrtiljak ne pobegne. Iha, hvala, sonček. Pridi kdaj pogledat vrtiljak. Sam te popeljem in to zastojim. Iha! Človek to ni. Slon tudi ni. Ali je to jelen? Ampak jelen to tudi ne mora biti. Nič ne glejte, gospod vrtnar. Jaz sem tega lumpa prijel na delu. To je bil kokoška? Kje pa, to ni bila kokoš. Ampak kdo je to naredil, tega vam res ne morem povedati. On mi je obljubil, da bom zdaj naprej tekal samo po cestah. Jaz pa sem obljubil, da vam nič ne povem, da ga ne izdam. Če ne poveš, pač ne poveš. Glavno, da bo v parku vse v redu. To vsekakor bo. Nasvidenje. Kdo bi to lahko bil? Srečno. Ti si tu in klepeta z vrtnarjem. Malo stran gre za življenje. Za življenje? Za čigavo? Kje? Ni časa za razlage. Hitro teci za mano.
Oblaček, oblaček. Kdo me kliče? Ja, Sonček. Kaj delaš tam spodaj? Kako si sploh prišel tja? Nekoč ti bom pripovedoval o tem, a zdaj ni časa, makov cvet umira. Ja, umira. Potrebujemo malo vode. Bodi tako dober in nam je malo pošli. To je za mene igračka. Ne moči mene, jaz ne umiram. Oprosti, nisem natančno pomiril in zadev. Hvala ti, oblaček. Za malo kapljice vode, malenkost. In glej, da se spet kmalu vrneš nazaj na nebo. Adijo. Adijo, Adijo, oblaček. adijo. Rešili ste mi življenje. Hvala vama. Vidiš, midva sva prava rešitelja. Makov cvet sem rešil, vrtnarju sem tudi pomagal. Ampak kaj bo z mano? Vrniti bi se moral na nebo. Zakaj pa? Ker ti ni všeč pri nas na zemlji? Ti je storil dokaj slabega? Ne, na zemlji je zelo lepo. Ampak moje mesto je tam zgoraj, na nebu. Le kako bom prišel nazaj gor? Ne sekiraj se, Sonček. Ti si pomagal meni, zdaj bom pa jaz tebi. To me pa res zanima. Kako? Enostavno. Zrasel bom do neba in Sonček bo zlezel po meni navzgor. Ne poglejte. Več ne gre. Ojoj, ojoj. Saj sem videl, ajajajaj. Kako bom prišel gor? Ojoj, ojoj, ojoj. Kaj vendar delate? To vaše tarnjanje se sliši po vsem parku. Sonček se mora vrniti nazaj na nebo. Mi bi mu radi pomagali, pa nam ne gre preveč dobro. Torej sem prišel kot naročen. Sonček se mora vrniti nazaj na nebo, ker ga že vsi pogrešajo. Ne sveti samo nam. Pridi, Sonček. Hurra, vrnil se bom na nebo. Hurra, to je to! Zapi, tapi, hop in skok. Preko reke čez potok, cesta bela, lepo glej. Jaz sem Sonček, nič se ne smej. Hvala vam, gospod vrtnar, to je res prava rešitev. Nasvidenje, Sonček. Adijo, adijo, Floki, nasvidenje, makov cvet. Adijo vsi. Adijo, Sonček. Bravo! Sonček se je srečno vrnil na svoje mesto na nebu. Floki je spet sanjal o dvometrski klobasi. Konjiček je tekal samo po cesti. Vrtnar se je veselil pa čudovitega travnika in makov cvet je višal daleč naokoli. Vse je bilo, kot je moralo biti. Jaz pa lahko bom to zgodbo pripovedovat še drugim otrokom. Nasvidenje! Tapi, tapi, hop in skok. Preko reke čez potok, sveti zlato sonček zem. Po svetli beli cesti tej hočem
dan.